Velike Lašče so bile lani zagotovo v znamenju rjavega medveda. Ob železniški progi pri Retjah so našli nebogljenega medvedka, ki je očitno ostal brez matere. Širša javnost je osirotelega medvedka po njegovem odhodu na Gorenjsko vzela za svojega. Bralci Slovenskih novic so mu izbrali ime Srečko. Manj sreče je imel medvedek, ki so ga našli na travniku pri osamljeni kmetiji na območju Krvave peči. Našli so ga namreč mrtvega. Bil je žrtev naravne selekcije. Največji doživljajski dogodek pa se je zgodil v naselju Rob. Nekega lepega dne se je na travniku za hišo pojavila medvedka s 3 mladiči, starimi okrog 3 mesece. Prišli so sredi belega dne. Sosedje so bili nad njihovim obiskom navdušeni, čeprav tudi previdni. Niso se jim poskušali približati, prav tako jim niso ponujali hrane. Pustili so jih pri miru ter uživali ob pogledu na to redko in ogroženo živalsko vrsto. A medvedka nikomur ni hotela nič žalega. Na travniku, ki si ga je delila s srnami in z divjimi zajci, se je le pasla. Jedla je travo in iskala osja gnezda, ki ji še posebej teknejo. Mladiči so jo zvesto spremljali, raziskovali okolico in se igrali. Na obed so prišli večkrat na dan, ponavadi zjutraj, okrog poldneva in proti večeru. Naselju se niso približevali. In tako je bilo dan za dnem. V Rob se je začelo zgrinjati čedalje več ljudi, ki so želeli videti medvedko in njeno družino v naravnem okolju. Zaradi opuščanja poljedelstva so se obdelovalne površine zarasle. Tam, kjer so bili nekoč urejeni travniki in polja, je zdaj gozd. Človek je z opuščanjem kmetijstva povzročil, da se je življenjski prostor medveda razširil vse do stanovanjskih hiš. Večina prebivalcev Roba in širša javnost so bili navdušeni nad dvotedenskim zadrževanjem medvedje družine na travniku pri naselju. Medtem, ko se je eden od lokalnih kmetovalcev razburjal nad njimi in medvedko skušal izzvati z nespametnim izzivalnim obnašanjem, so drugi, glede naravnih vrednot, zaslutili nekaj čisto drugega. Sobivanje s strpnim sožitjem. Medved je namreč naša primerjalna prednost in izjemna priložnost za ekoturizem in sonaravni trajnostni razvoj.